Vse lepo pozdravljeni v oddaji Gostedna. V prejšnji oddaji smo gostili Tina Mamiča, tokrat v tej oddaji pa gostimo njegovega očeta Ivana Mamiča. Dobrodošli v našo studijo. Hvala. Uh, vi ste si prisluhnili pogovor uh, z sinom, ki smo ja. ga imeli. Uh, kako gledate na delo vašega sina, na to medijsko? izpostavljenost, veliko se pojavlja v medijih, je aktiven, raziskuje. Ja, zelo uh, občudujem njegov pogum, ker nima dlake na jeziku. Je, če je človek, uh, če je istočasno uh, pošten in da nima dlake na jeziku, uh, to je tisto, kar, kar gradi značaj človeka. In privlačnost. Uh -huh. No, vi imate dva sina, ne? Ja. Uh, Tino, ima pa kar precej otrok, ne? Uh, ima hčerko uh, in štiri fante. Uh -huh. uh, Vesele je veliko v hiši, ne? Ja, pa tudi dolgčasno <laughs> <laughs> ja. no, ne. Vi ste uh, bili tudi poslanec državnega zbora Republike Slovenije, ampak. Rodu, ste pa iz Dalmacije. Pojdite nam, ja. malo povedati, kakšno je bilo vašo, vaše otroštvo, ki ste ga sicer upisali tudi v tej knjigi: Puno leten, ja. priča iz Lokvičića, ja. ampak a, to pomeni polnoten, ampak zelo zanimivo je mogoče ta naslov najprej. Ja, polnoten, oziroma polnoten poslovensko. Namreč, če sem lani sem imel 18. rojstni dan, mhm. zato ker sem rojen 29. februarja <laughs> v Vojni, je 44 let. In uh, sem pač polnuleten, ne vem, kako je bilo življenje, v kakšni družini ste bili odraščali? V veliki družini, uh, nas je bilo sedem otrok. Šest bratov, ena sestra in štiri pa so tudi umrli. Tako da se je mama rodila enajst, jesam deseti po, po vrsti in e, e, najmlajši od živih. E, a, življenje je bilo zelo, zelo težko, e, ker smo imeli majhno imetje in e, ko je končala vojna, staršem bratom je kome 15 let. Potem, ko sem napisal to knjigo, je prišla, mi rečemo Strina, to je ženska ostrica, po, po Hrvaški ostrica uh -huh. je on brat od očeta, od mame brat je ujac, se pravi Strina je prišla s štirimi svojimi otroki, najstarejših je imela deset let ali pa devet. In, uh, zato, ker je, uh, stric, strica so strica odpeljali Rusi, uh, enkrat so kar po noči prišli in so ga odpeljali v neznano in ni, ni bilo nobene uh, informacije, kam so ga pelali in tako naprej. No, in potem je ona ostala s štirimi otroki sama, se je vrnila nazaj. Uh -huh. sa, sama poto pot je bila izredno težka, ker ona ni imela denarja za, za, za uh, vlak. Aha. pa so pred prevodnikom, uh, so se uh, skrivali po straniščih, tako da so prišli vsa otroci, uh, niso nič plačali, ona je mogla nekaj plačati na komprej, pa so jo vsake postaje stopljivo, pa so tako in prišli noter, In tako naprej so bile mašinacije, da je prišla zelo poceni, denarno gledano, drugače ne bi mogli priti. Riskirala je, da je bilo število ljudi. Razglasili smo se za male hiške. Male hiške, tako da jih sam... <laughs> ja. <laughs> uh, uh, gledam. Da mislim, če sam tega držim, ne meje barva, to, to ne more biti res. Ne? Zelo, zelo majhna hiška, kako šla kvadratura? Smo imeli nekaj ploskve, ne pač nekaj 12-13 kvadratov, spode je bila pretiče, umažna, brez okna, samo nekaj vrata tako. in kašča, uh, postrežje. Je bilo pokrito z skalcami in uh, nobene toplotne izolacije. Je bilo pa tisteh luknjev, še enkrat, ki je prišil, je prišel kraj prevečer, in <laughs> tam so spali. Bratje, mama in tata sta bila v srednjem delu, jaz in sestra, ki smo bili najmlajši, spode je bila struna in soživela, in so imeli tudi oni. Sploh smo imeli še eno, eno vi za, vi par metrov, smo rekli, koži, črna kuhna tam je bilo ognjišče, to je bila dnevna soba, ene dilnica in vse skupaj, tako da smo se teščali, niti vsi skupaj nismo mogli niti, niti pojesti, pa je bila tu tudi selekcija, da, da prvo so mogli jesti tiste, ki so ženske enako delili, ker lažje ne moreš delati, otroci so že potrpeli. Če, kaj je ostalo za otroke, smo tudi od otroci dobili? Mama pa na koncu. Potem. Mama na koncu, ja. Nikoli se ni vse divajlo, da bi rekla, tudi jaz sem starejša. Vsi smo prej pojedli, kar je bilo za pojesti, in pojdite na nekaj. Če ste se pa vča, pa mama preživljala. Ja, imeti je bilo zelo majhno, vse skupaj in, in gozdai in nive in vse skupaj mogoče dober hektar. Uh -huh. Oče je bil pa dober zidar, je služil pač kot zidar, smo mi nekako gradbena družina, tudi jesam gradbenik, te brate malo na Vegoricu, on je tudi gradbenik, tako da s tem gradbeništvom ste potem si pomagali. Uh -huh. Ste bili to hrščanska družina? Zelo krščanska držina, naša mama, ki je umrla, nas je pravilno rekel uh, uh, duhovnik, za njo ni treba moliti, mislim, da ste nam vse povedali. Aha. Oče pač mal bolj bol, bol racionalen, tu glede tega je mogel biti racionalen. Tako da je vsak dinar, ki je bil dinar, lahko ne trikrat, desetkrat obrnil predtem, da ne gre od to, da uh bi -huh. to usmeril. So bili vsi takrat v tem vašem okraju, to je Imotski, približno 15 km do morja, ja. uh, v Dalmaciji, verjetno veliko kamna, pa veliko jezer, tudi ja. v tem ja. vašem ja. koncu, uh, je, bilo, je bilo veliko uh, podobnih. Uh, Vernih, tako kot vi. Ste imeli nekaj težav, kdaj je bilo v osnovni šoli, tudi potem naprej? Ja, e, to je bilo v glavnem vas, vernih ljudi. Res. E, tam pa tam je bilo par, tisti, ki so se opisali, da so bili odporni na terenu. Zavedati se, da niso bili pokvarjeni ljudje v duši. So, uh -huh. Tako pač so vedeli tam nekaj. Nek, Način preživetja. Uh, drugače smo bili, vas je bila nasplošno bolj drevna. Zanimivo je, da zdaj, ko jaz pridem dol, sem med tam mlajšimi. Prna se ena, vas, en primer. Vam, mamiči, smo imeli 13 hiš, in danes je od tisteh vas je šest članov, šest ljudi. Samo šest ljudi še. Vsaka druga hiša, pa en, enega starca, ima. Se se so pa bili to vsi mamiči, kakorkoli ja. v vašem otroštvu? Ja, ja. To, poznam nekaj teh Dravmatinskih vsi, kako zelo pazijo, da se med sabo ne poročajo. Ne? Tudi. Več kolenov, ne? se gledaš ja, nazaj. Ja, to ja, je ja. že četrto koleno, pa se znaš lahka. Uh -huh. Čeprav so bili tudi v tretjem kolenu poročeni. Ja. Zdaj, moja mama in tata sta se poročila, on je bil. In uh, moja mama je bila uh, v tretjem kolenu z Nuno, ona tega ni vedla, ti skrati, ker ona je bila iz druge župnije. In, uh, je, meni tudi pravila, če bi jaz to vedela, da bi se sporočila Aha. s sorodniki. Ker ker te zdaj žal, ja, te meni, zaradi mojih otrok, te <laughs> meni ne mar bi žal. <laughs> uh, kje ste se šolali? Osnovno šola? Številka zdaj smo imeli prav, vase je 300-400 metrov pod nas, uh, in potem od 5. do 8. zeraš 6 km v sosednji uh, župniji. To je bila župnija? Uh, to je bila župnija Poljaka uh, in za selek je bilo krivodol, kako da se, se, se je šlo v Krivodol, ušalo. Uh, in uh, peš, seveda. Ni važno, kakšno vreme je. Tudi če je, tudi če je pihalo. Tudi sneg, če je pihalo, če je bilo snem, če je bilo na neki čas sploh ni bilo, kažkajkrat ga je tudi napadalo, tudi po 30 centimetrov. To je pa verjetno slaba oblačila, tudi. <laughs> tu ste otroci ponosili, drug za drugim. Drug za drugim. In, in tako je tudi situacija, moja je znala, imela je nešivalni strojek in rekla, Ne imam nikaj, kar pomeni, kako skrbi in ne nakaj da. E? Hleče se mi le 10-15 teh krpic, že tako kot prej, in velik se je, flika, ja, in se, se, to se je vse razmleklo, sem jim tam bil zmeden, širše. <laughs> da ni imela več kam dati tiste uh, cunje, ki bi mogla zašiti. E? No. Se bo potem dotaknila še vašega šolanja, ampak še prej me nekaj zanima. Prej sem omenil, da je tam blizu vas tudi nekaj jezer, ja. sladkovodnih, uh, v morje se verjetno niste hodili kopati. <laughs> Ste bili more... v teh jezerih, uh, mogoče lovili ribe, bi bilo to tudi hrana? Tudi. E, tako je. E, ena dolina, e, polje smo rekli, to je. Roka v reke je ne nerete, od Čapljene je gor, uh, kakšnih 50 km dolg. In poti proti koncu, mi smo čist na koncu te doline, uh, so jezera, to je naravna vrnina. Zavedati se, da so geologi uh, raziskali, da so podzemne vode, uh, ki se premikajo seveda, in so zgrodale tiste vezivne materijale in kamen. Suh kamen ne more stati skupaj in, in potvudl v noter. Tudi 500 metrov. Tisto, kar je najgloblje, je 530 metrov globoko, vode do polovice, je, pa oscilira po 30-40 metrov gor in dol. Se pravi, ali pijaniste in potopljača. Ja. Tam prne... se niste kopali. Ne, ne tam ali pijaniste pridijo no, drugače. Naša, ena naša, Mamiša jezero je eno, š, slab kilometrov od doma. Znamo se kopali, živeli, vse do vode je bilo za nekaj 100 metrov strmo, zbrnili smo se tako navadeni, da smo tekali dol. <laughs> Zajaj je bolj počasi? <laughs> ja, če je kakšen drug prišel, tako in tako, ne moreš pogledati, o, je, je, jaz bi rabival dol, kako se ne da. Se neka, uh, jaz rabim 4 minute dol in gor. Maja. <laughs> sem bil takoj 12 let. Sem stekel dol, kako da je šel po cesti. <laughs> Zdaj, ko obiskujete svoje domače, vas še greste kdaj? Nekoli pa sam ne grem. Ne, ne. Mal ne prijetno, ja, malo drugače. Strmo. E, ma ne, se ne bojim strmina, ampak da sem sam v ti smo jezeru, se ne počutim vanj. Če mhm. samo en otrok z mano, pa mi je že, ni problem. Boji se, ne. Ja. V uh, osnovni šoli ste se že odločili, da boste tudi vi študirali za ogradbeništvo. Ja. Uh, Brate, je uh, bil pred mano, oni so starejši od mene. Je, v Gorici je že več, na primeri, vse delo. Uh, ko je vhodil sprit v šolo, prinesel domov tiste svoje programe, ki so res tam. Jaz sem bolj vtisnil, kako je spalnica, kaj je kaj, kaj, kaj pa to je, je kopalnica sploh. Ne? Nismo bili oparnici. Pravno je bilo, češte je bilo, stranje v hiši. Je pa nekaj, da se to dela. Tako ne, a, to je to v mestu, to je v spletu. Zunaj je bilo, da je bilo nekaj zunaj. Ma se veš, da je bilo. Oče je to zid, in um, sem bil zaljubljen v to. Jaz samo to, kar sem gledal, kako oče obdeluje te kamere, kako ga on zida, ne? jaz sem pomagal kot delavec. Dela ko delal tudi po privatnih okolicah, med šolskem in počitnicah, sem delal z njim in tako naprej. Zdaj, pred desetimi leti, ko sem hotel nekaj doma, v Gvajatiški dolini, kjer živim, zidati. Jaz, samo tisto teorijo od očeta sem imel 100% in zdaj delam, sicer bolj počasi. Ma uh, moj zid ni, ni neč slabši od onih mojstrov, s katerimi sem se ukvarjal celo življenje. Uh -huh. Smo gradbeniki. No, ja, in kje ste se išolali za gradbenika? V Mostarju. Mostar, ne. Uh -huh. Zakaj v Mostarju? Uh, Tiskati je bilo zelo velik problem se sploh upisati v kažko srednjo šolo. Ali niste bili iz te prave družine? Ne, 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 ne. To, to ne? velika frekvenca je bila. Uh -huh. in, uh, in Pač poslal tudi v spletu, ki je bil zelo prelevljen, zelo na terenu. In v Mostarju je bil prostor, češte pač za me, tako da so me sprejeli in sem bil v Mostarju, da sem bil zaljubljen v to mesto. Mislim, da ste celo uh, bošnjakar, dobro spoznavajete, pa muslimana, ne? da ste ja. živeli pri neki družini na tisti strani, kjer Mostar je Mostar na dva dela razdeljen, ja, kako je. Ne? Ja. S, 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 s to družino na, na desnoj strani neretve. To, to je zdaj nekako bi se reklo ta o, desna opcija, če govorimo o politike, I na levi strani je leva bolj. Oziroma, tu tukaj gravitira hrvaško prebivalstvo. je tudi nekaj muslimanov. a na oni strani pa je v glavnem velika večina muslimanov nekaj v pravici. Tudi turistično je bolj zanimivo za ogled. Ja, ja, seveda je. No in na tej strani smo bili na desni, eh, njihov sin je hodil, so bila sošolca, je bila velika, velika prijateljica in po, tudi oni niso imeli ne vem koliko eh, prostora, pa so, pa so me vzeli, ko svega. Kot in svoj. dan danes ima z njimi stike. Uh -huh. Ste tudi trpeli, ko je bila vojna, ne? Že tako na Hrvaškem, pa v Bosni. Ja, tisti krater, ja. posebno ko sem gledal, ko so rušili te stari most. Me je bilo sram, da sem, da sem bil Hrvat. Uh -huh. Je to tudi mož možganska izrušitev. Vojna. Ja. 440 let je bil star. Ste že blizu na tem predelujemljenem? Ja, sem bil. Sem bil. Ma, uh, ni to, to ne? ne. Ni patine, ne, ne, reče. ne, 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 ne Uh, kod gradbenik sem ugotovil, uh, da ima ene razpoke, sicer ni pravi ostati, da ni nobenega problema, da so se neke usedle in zdaj stoji, ne, ampak uh, poče se s kašnjem pogovarjati, kako, da se ni nobenih razpok, MOST je, MOST je, tako, ne, duše nima. Uh -huh. Čeprav je na enem popolnoma, so se, se rekli v milimeter enako kot je ona, ampak se, ko, ste uh, Dušen. Razpokline. Aha. Ti si zanimiv, tisti stari most? Ja? Zanimivo, ne? Ja, pojjo sem pogledal na internetu, videl, da res piše, po kotu na starem mostu, da se ne zna razložiti, zdi, uh -huh. zakaj. Ne. No, potem pa si je pot zanesla v Ljubljano, brati je delal pri Primorju. Pri Primorju, oni so imeli prakso tam. Ja, najprej sem bil prvi letnik na praksi, začetniški praksi. Če ne pa vama, da pridem gor, pa sem bil pa. Z znanjem hrvaškega jezika, samo ovde. Uh, ja, ste ja. imeli kaj težav? No, dobro, tiskati smo bili na pra, praksi, so bili oni iz Hrvaškega zagorja, oni fanti je. Je šlo? Pa je šlo nekako, ni bilo problema, so se naučili par besed iz <laughs> slovenskega. Potem, ko sem končal tretji letnik, pa mi je brat rekel, da. Me, da, ko bom končal, naslednje leto ne pridem še k njemu delati. Tako je bilo, tudi bolo, so, je tudi bil velik problem, da se zaposliti. E, pa ste potem bili našli zaposlitev tu v Sloveniji, na primer. Ja, to me je, brat, zrekel sem, da so čakali mesec in pol, predtem so upravni odbor sklenil, da me lahko vzamejo in tako naprej. Zato, ker je glavni direktor bil s e, bratom, prijateljem. Pa je bilo težko oditi, ali pa prej ste živeli v Mostarju, niste bili doma v krogu svoje družine. Je bilo težko oditi v Slovenijo, pa potem v Sloveniji živeti? Ma ne, ne, sem se že navadil biti izven doma. Uh -huh. Ko prvič, ko greš od doma, je težko. O, težko, ja, hudo. Tko, recimo, ko sem šel prvič o, se v Zahodno Črnogor, dvakrat pa v šolskih počitnicah delati. In um, se je dobro zaslužilo, da se je vse v dan, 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 da se je vse vdan, da se je vse vdan, da se je vse v dan, da se je vse vdan, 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 da jaz sem v enem mesecu zaslužil takratne tri inženirske plače, ja. tako da, izkoriščal sem delo sveta, nisem hodil na novine, pač čitnice, za ja sam, sam sebe, za šolo, ne vem. Plačali ste se iz šole, ne vem. Ja, mislim, to je kar tako košta, pače, Sveda, tudi bivanje. Ne? Bivanje, hrana, in hrana obre, oblačila in tako naprej. Tako na, ja, seveda, ja. In potem, uh, ko ste še delali v Sloveniji, je bilo še uh, treba oditi na službo vojaškega roka, kot je Marica, ja, to pa splite. Sedem mesecev sem bil uh, na primorju, pa sem šel dve leti v Jaka, pa sem prišel spet nazaj. Mornarica dve leti. Mornarica dve leti. Joj, pul, puli dva. Uh, Pet mesecev šibenik v Šibeniku, in v Boko Hariju. Ajmo, kot ali je ja. bilo tisto. Uh, in tam ste se mi praktično naučili slovenskega jezika. Moj ja, brat mi je pošiljal pakete slovenskih knjig, jaz sem prebral paket, sem poslal nazaj in poslal družen. Se... Zanimiva knjiga, morda malo, Ma ja, recimo, javna. S Terezom in Sintiom, ali kako je zdaj? Ne, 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 šel. Je nekaj šlo, ali pa če bi pomagal, kakšen slovenc? Ja, v Poliju sem imel dobrega prijatelja, iz Ljubljana, pravnik hey. in mi je pomagal, tako da. Vse pravim, kontekst je že zelo razumljiv, samo tiste detajlice, kašne besede in tako naprej. Je nekaj mar, da je to pomagalo privajati. In sem imel veliko koristi od njega, tudi od tega, ker sem imel punca v Sloveniji. Jeste Ti šljevensko pisali? Ne? Ja, šlovensko ja. ja? je bilo takoj. Tem, po enem letu je bila res zapustila, drugače. Ste pa rekli na srečo, ali ste se spoznali srečo, ne, svojo ženo, s katero ste še danes? Jaz sem spoznal z Mojo neško in bila dva. Dermatince je poročil Slovenko. Zbira je. Uh, je podobna, ne? je ista. ista, ista ja. uh, bi bilo je nekaj težav, so vas lepo sprijeli. Uh, Lepo, pravzaprav v začetku je bilo leč, muka, ko smo delali. Ko smo imeli naš direktor, ste pripelejo zunaj nekega, kakšno pomoč, a, naši fanti pa nimajo službe. Direktor je bil Jože Slokard, ki je bil potem tudi minister v vladi od Markoviča ja. za infrastrukturo. Ne? In uh, zbrati so bile prijatelje, soseda in tako naprej. In pa meni je bilo strašno hodilo, da so bili zbrani, šli in kopili nazaj. Jaz, uh, jaz mene so čakali v Črnegori, da bi delal tam, uh -huh. samo spasil sem zbrave Slovenije in meni je žal zaradi tega. Ker v Črnegori je kaj, kaj bilo je bi, bi, pa tiste gozdove, hodil sem pa tam uh -huh. ja, z, z delovci zbira in pilo tisto službo. Del, delo na, na tistih gozdnih cestah ni bilo nobeno znanje. Mesti so ustvarjali potem poročili, družino, dva sina, meden in nogometaš, nogometni trener. Ja, on je, tudi za primorje, igra in čas. Samo je bila taka čudna politika od primorja. Te menažerije, oni so kopavali in prodajali. Aha. In so dobili tudi za, za dobre igralce, so dobili slabše. In pa, ko, je, recimo, ko je sin je dal vse selekcije skozi, in ko je bil uh, član, uh, on in še nek 5-6, so bili res, klapa, uh, spekli, da se lahko poišče te klube in tako naprej, samo naš, pa ni šel. Več sem naredil za sodnika, uh, izpite in je sodil nekaj časa in pojmo se prežmagale, tako reče, uh, zato ker ni prenašal, da ti ste gledalci, neki ne znajo, drugo, če samo uh, uh -huh. govoriti neumnosti in, in, in vulgarne slovarno uporabljati, uh, so njega pošilili nekam in on je pa ni tega prenesel, ni to zamislil. In je on poslal sodniško službo nekam, ne? Tako ja. In je trner. Ja, in, ja, ja, trener je tako bolj, bolj privat, da je nam nogometno šalo drugače, on je zaposlen kot vzgojitelj v zavodu za tiste, kako se pravi, uradno reče, delikventne mladine. Umest, ko se je Slovenija začela osamosvojati, ko je Jugoslavija razpadala, ste se pa vključili, počasi. Te, ja. Začeli ste zanimati za politiko in ja. svoje, svoje mesto ste najdli pri hrščanskih demokratih. Tako ja, uh, politika, če bi ostal za iste sistem, ne bi nikoli stopil v politiko. Uh, če se hotel biti politik, se mora biti najprej član ZK-ja. To je bil prvi pogoj, sem trikrat odklonil v življenju. Uh, najbolj sem se sem bavil, ko sem bil prvojak, ko sem s prašal, bil s komandantom odlična prijateljica in nam je nekoč prašal, kiste bil sinoči? Mamiš mami, Pedicini, sem šel v njegovo pisarno, pa so se pogovarjali to stvar in ko sploh nisem z vojičko, nečem zvez, ne. ne? Kiste bil pa sinoči, pa ne vem, zakaj, čakam. Na no, sejte ni bilo, na no, kaže sej. Pravi, zakaj ja? Kakorkoli, gledam. Saj rekel, a ni to samo za člane, sem sedel na dnu. Jaz se vedam, okej okay, hočeš, ti nisi član. Ne, sem rekel, do zdaj nisem bil, od zdaj pa si, od dns. Pa sem rekel čak, taj... jaz vem, da se prvojakah ne sme odkloniti, ukazal. To je da dejanje. Srko, u vojsci nema neću. Si gotov. Samo zanagodio otok, ne? Srko, če to ukazuje, jesu ukazani, možda ne mogu pa ma Ne ukaz, to nije ukaz. To je dobra volja in tako naprej. Srko, u tem primjeru je moj odgovor ne. Uh -huh. Čak i da me zafrkavati. Pa čak se kome čaka da se mu ponudi priložnosti i ti se te daje, o, in ti odklanjaš. Kaj je to zdaj? E, tu, ko sem pa bil, se moram pohvaliti diplomatski, Srko Veste kaj, ko vidim, kdo je senoter, meni gre na bruhanje, pa me gleda, je... čestita mi da Roko in je rekel, da ne bom preganjal več, ampak take rabimo. No, šli pa niste, ne? šli ste k hrščanskim demokratom. No, če malo ja. prej skočiva, ko uh, je bila potem združitev hrščanskih demokratov, slovensko-ljudska stranka, ste višli v Novi Sloveniji, vi e, ja. tudi poslanec državnega zbora Republike ja. Slovenije. Jaz sem šel kot hrščanski demokrat. Uh, Ko se je nova Slovenija ustanovila, sem bil že tudi na ustanovnem kongresu, tako da sem bil od prvega dne uh -huh. a, član, tudi zdaj seveda. In, in pa smo, ko, ko je bilo treba, volitev so bile prhmanu, v dveh mesecih je bilo treba sestaviti ekipe ne? in pa smo se v Pavske dolini menili, kdo bi bil tisti, pa smo nagovarjali sedem ljudi pred mano. Pa ne bi, pa, to, pa sem premlad in tako naprej. In pa so se s tem opogovarjali, pravi meni, dajte pa če bi ti kandidiral. Ja, vsak. <laughs> ja, vsak. Jaz spremljam te uh, seje z parlamenta, vidim, da jih je jih toliko nesposobnih, da bi ti prekašal vsaj. Polovica <laughs> jih ne ne ve. Uh, pa sem, kot rečete, jaz bom uh, ponudil svoje ime, samo če bomo dobili kaj drugega, da se umakne. In tako je bilo. Do zadnjega dne, ko je bilo treba prijaviti kandidata, ki jih ne bi bilo, in posem, dobro, pa se jim da ne gre, da jih ne gre, enega moramo imeti. Ne. In uh, potem je radilo, tako da sem pač za. Naš okraj, oziroma za volilno enoto, je bil najboljši rezultat od Nove Slovenije. Če smo imeli glasov samo za en mandat, tako da nisem bil jaz tisti, ki sem bil izvoljen. Ne. Koliko vas je takrat prišlo v državni zbornici? Osem. Vi mm -hmm. ste ostali poslani do konca? Ja, ja, mi smo ostali poslani do konca. Edino, kar je šlo pol leta prej v Bruselj, mm -hmm. pa je namesto njega prišlo. Zdaj se že pozabo, da se vse pokvari. In a, na naslednjih volitvah ste spet kandidirali? Ne, ne. Takrat? Jaz sem rekel, da se bom kandidiral, če bom izvoljen. Bom, če ne, najprej sem mislil, da sploh ne bom izvoljen. Tako da sem, nisem bil obremenjen s tem. Potem je pa šla ta trema, <laughs> zdaj se vržemo v vodo, plavaj. <laughs> no, in pa ni bilo tako hudo, kot sem pričakoval. Uh, Torej, če pač bi bil zvoljen, pa smo delili. 4 leta ste to delali in niste želeli, da se tam več držimo. Če bi se tam držali, tako da se lahko samo še nekaj novega, potem ni prišla v državi. Na ja, je potopila sama sebe. Mhm. Ker so odtisnike nastajala ena nova stranka, en češ isti, ista, ista opcija. Samo Uh, Bajokni za, za vodi stranko je po, o, podrejen Janši in ne še kaj, to sploh ne gledam. Uh -huh. In potem so tam ta Štrauska, bil sekretar naš, pa uh -huh. Janez Drobnič, pa še ne nekakšen duhovnik, se ni bil duhovnik, član stranke. Ja. Ja. Uh, in potem so ustanovili novo stranko dva procenta, dva in pol in vam očkrtnili Ja, oni so dobili polprocenta, mi, šti, mi ja, tri ko, in pol. Tri pa, ja, ja. ja. Jaz sem prašal po Štrausu, Marko, kaj ste naredili na to stranko? Ja pravim, zakaj ne bi bile dve krščanske stranke v parlamentu? Pa nobena, ja, saj, kaj pa če ne bo nobena, ja edinoče dobi vsaka po tridevet procenta, ne vem, se nekoliko sem skeptičen, druga sem optimist v življenju, zmeden bil. To me je tudi rešavalo, toliko krat. In uh, drugi dan zjutraj, takoj ko ključe Marko, kako se spava danes? Nikoli več, aj tako se spava, rabijo centa. Ja, meni je bil interes zrušiti Bajuk, kaj rekel. Hm. Kakšen odnos uh, mi smo, bivšega finančnega ministra, nekdanjega, gostili v našem studiu, že po tem, uh, ko je še bil, ministar res prijeten možakar, ne dr. Andrej Bajuk, kakšen odnos ste imeli z Janezom Janša? Uh, Sabor, on je skrival, da ne pride v javnost, ko njega je Janša hotel zamenjati po enem letu ministrovanja in potem, ko je dobil evropsko, evropsko negrado, priznanje, ja se ni upo, Janšega, to je meni Bajuk sam prav in se nekdo, on kaže, potem ste bili na pred prijateljem, hej pa, on je od mene zahteval, da moram biti prag pragmatik. Ja, jaz sem jim rekel pragmatik v okviru zakonodaje in neče več. Mm -hmm. In, in, in poj, pravi so se skozi, dajala skozi, nekakšne, kregala skozi, tako ne. In, in poj, pravi nekakšen, mu je bilo zadovoljstvo, je rekel, Andrej, več v čem smo zdaj mi dva različna? Je nekako Tebe vzgajajo, uz, uz, razviti zahod, mene pa Balkan. In pravi, da sem dal roko srko, čestitam, zdaj si pa re, resen. Zahtij <laughs> pa verjamem, da je to res. Ste še potem po teh neuspelih volitvah še kaj sodelovali? Uh, se je že srečala, ker Andrej Bajuk se je čisto omaknil po tistem ja, padcu od 2008. Pa tudi hmalo umrl. No? Ja, no, se jim je to pomagalo, da je umrl. Da uh, nočjo hrbet od svojih ljudi. On nikoli ne bi pomislil, da, da bi se lahko kaj takega zgodilo. Znotraj strankarskih trenjev. Ja, se ni predstavljal, in to meni se pravi, da sem bila velika prijateljica. Ja. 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 Se bodo še kaj vrnili v politiko? Ne, ne, ne. ne, ne, ne. ne. je bilo dovolj. Zavolje je bilo, pa je na lokalnem nivoju sem tudi uh, deloval, nazaj, pa je tam tudi nekaj trenja, nekih osebnih interesov, pa ne veš kaj, pa sem umaknil. Ja, čisto za konec, ta knjiga Puno leten, se dobi pri vašem sinu. Ne? Ja, tudi pri meni. <laughs> tudi pri večerji. Grejo v branje, berejo ljudje. Uh, v glavno tiste, ki, ki so jo prebrali, so dali zelo, zelo m, dobre kritike. Da, yeah. da izredno zanimiva knjiga, da je iz več zornih kotov gledana. Pravijo, da če ne bi bil veren, da bi lahko rekel, kako si ti iskal Boga. Sem... Ste ga našli? Ja. Ste ga našli? Ste ga našli uh, v Koloradu, nekaj velikega. Ste mož šli pred mano, in videl, da je mož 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 Če ste povedali v tej, knjig, v tej knjigi, uh, nekaj si naj ljudje sami preberejo. Hvala za obisk v studiu, da imamo danes res nismo veliko gostili tu pri nas. Asum. Ste še vedno dalmatinec? Uh, ja, pa tudi slovenc. Ja. Jaz nisem nikoli skreval tega. Jaz sem tudi v državnem zboru povedal, da je prišlo, da bi prišlo ne, okrog 200. Izobražencev iz Argentine, ne? in zdaj je vladna koalicija, ne, to so vse, ne vem, ja. doma v Branci, pa ne vem še kaj, ne vse v. In pa se oglasijo, jaz rekel: gledajte, jaz nisem Slovenec, ampak tako sem tako lepo sprijet v tej Sloveniji, serko, da se, se kar za ljubomor. In e zdaj vi nočete svojih ljudi pripeljati v Slovenijo, serko. kaj to pomeni, da imate raje raši... še. Tudi za kako svoje od ljudi, to je sramota. Bova s tem kar zaključila, dobra misel. Hvala da. vam še enkrat, hvala pa tudi vam za pozornost in srečno. Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost, ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave, ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije, Izlaka. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših črnskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti.